Lepo pozdravljeni v i-energija video intervjujih, seriji kratkih, poljudnih, spletno prosto dostopnih pogovorov s strokovnjaki različnih področji o energiji in energetiki. I-energija video intervjuje pripravljamo v okviru digitalne ozaveščevalne platforme i-energija, ki jo poganja projekt krepitve energetske pismenosti Enlight in v sodelovanju z Video Lectures Net. Danes je z nami fizik, profesor dr. Marko Marhl z Pedagoške fakultete Univerze v Mariboru. Marko, lepo pozdravljen. Lep pozdrav. Profesor Marko Marhl je sodelavec projekta Enlight od samega zagona. Je eden od recenzentov slovenskega prevoda knjige Trajnostna energija brez razgretega ozračja. Je sourednik priročnika Energetska pismenost, s katerim smo v slovenski izobraževalni prostor umestili načela energetske pismenosti. Intervju z njim pa lahko preberete v publikaciji Energija in mi. Tema najnega današnjega video intervjuja je energija. Kako jo v vsakodnevnem življenju razumemo in kako nam lahko koristi njeno boljše poznavanje. Vsebina tega intervjuja je neposredno povezana s prvim načelom energetske pismenosti, ki pravi takole. Energija je fizikalna količina, za katero veljajo natančni, dobro znani naravni zakoni. Kako državljani pravzaprav razumemo energijo? O energiji se veliko pogovarjamo. Pogovarjamo se vsak dan, kar kaže na to, da je pomembna. Je pravzaprav nujno potrebna. In potrebna je za vse procese na Zemlji. Za vsako delo, ki ga opravimo, to poznamo. Če se peljemo z avtomobilom, operemo perilo. Potrebujemo energijo tudi, če želimo segreti prostor. In to je poudarjeno tudi v energetskih načelih, ki jih vključujemo v energetski pismenost. Da je pravzaprav energija tista, ki poganja vse procese. Z energijskimi načeli se dotaknemo fizikalnih procesov, bioloških procesov. Pravzaprav za vse procese velja, da je energija tista, ki jih poganja, da tako rečemo. In če smo še bolj natančni, so energijski tokovi tisti, ki se pretakajo skozi sisteme in so odgovorni za to, da procesi tečejo. Torej, energijski tokovi so tisti, ki so tudi za naš vsak dan pomembni, da si jih predstavljamo, da brez njih ni delovanja sistemov in s tem procesov v sistemih. Je pa res, da se ti tokovi ne dajo videti z očmi. Torej, mi ne vidimo energijskih tokov in je verjetno to tisti ključen razlog, da imamo ljudje občutek, da je to nekaj skrivnostnega, energija, nekaj daleč od nas, nekaj česar si težko predstavljamo in je na nek način tudi malo mistično. Pa se to razumevanje energije med državljani kot laiki kaj razlikuje od razumevanja med strokovnjaki, recimo fiziki? In če se, kakšne izzive to morda prinaša v poučevanju energiji? Tudi fiziki se ukvarjamo z procesi v naravi. Pravzaprav je to naša naloga. In mogoče je najprej na začetku potrebno reči to, da fiziki ne počnemo nekaj drugega, kar bi mogoče ne fiziki počeli oziroma mi vsak dan počnemo. Torej, zanima nas, kako deluje narava, kako tečejo ti procesi, kako delujejo sistemi, ki jih opazujemo. Je pa res, da fiziki nekoliko natančneje opisujemo te procese. Zanima nas globlji razlogi za to, kako se to dogaja. Torej, zelo natančno spremljamo tokove, energijske tokove. In še več, znamo jih tudi meriti. Torej, redko se v fiziki pogovarjamo na tak način, kot v vsakdanjem življenju, da smo uporabili energijo, jo morda vrgli proč ali kaj takega. Torej, mi vemo, da se lahko energijski tokovi pretakajo iz sistema v sistem, lahko tudi shranimo to energijo, jo pretočimo kasneje. Skratka, to poznamo, tudi vemo, da se ohranja energija in je to tisto, kar mogoče nas loči
v tej bolj precizni, tem bolj preciznem opisu in razumevanju tega. Je pa seveda za vse nas to pomembno, da se zavedamo, da se ti tokovi pretakajo in da se pretakajo tudi preko tokov, ki jih mi pa lahko opazujemo. Temu mi pravimo, da so to nosilni tokovi. Torej, energija se prenaša po teh tokovih, ki pa jih poznamo iz življenja. Recimo vodni tok, zračni tok kot veter. Ljudje so že v zgodovini to poznali, so izkoriščali te tokove. Vedeli so, da se prenaša energija, zato so imeli mline na vodo, mline na veter. Skratka, to je nekaj, kar smo poznali. In seveda z bolj natančnimi raziskavami, z proučevanjem tega smo se naučili seveda še več. In je to tisto, kar je mogoče danes tudi za vse nas pomembno, da poznamo. Tako kot smo tudi v tem delu energetske pismenosti, torej v tej brošuri, ker smo želeli s primeri to pokazati, si lahko to pogledamo mogoče na primeru, kako se energijski tokovi prenašajo. Recimo, če si pogledamo primer energije, ki prihaja s sonca, da tako rečem. Torej, sončna svetlova je tista, ki omogoča ta tok energije do Zemlje, torej preko tega svetlobnega toka, prihaja energija na Zemljo in se greva površje. Se greva vodo, ki izhlapeva in ta prenos toplega, vlažnega zraka više zračne plasti, ta konvekcija, je tisti tok, ki prenaša energijo više, torej vodo v više plasti ozračja, kjer se kondenzira, nastanejo kapljice, padajo na površje Zemlje in seveda se po hribih stekajo. Navzdol voda se steka in to je vodni tok, ki, kot pravim, smo ga že v zgodovini prepoznali, da je lahko tisti, ki nam daje energijo, nam opravi določeno delo, zmelje pšenico. In seveda danes znamo pa še več. Danes znamo to energijo, ki se pretaka z vodnim tokom, da rečem preložiti na električni tok, to počnemo v hidroelektrane, in potem z električnim tokom, lepo po žicah, zelo taka, bom rekel, komod varianta, da si pretočimo energijo v naše domove. In jo potem uporabimo za najrazličnejše stvari, to, kar smo se prej pogovarjali, operemo perilo, si se grejemo stanovanje, skratka. To je tista stvar, ki je za nas vsakodnevno življenje zelo pomembna. Energetska pismenost torej pomeni boljše znanje in razumevanje energije in z njo povezanih procesov, s tem tudi boljše, bolj odgovorne, bolj premišljene in razumne odločitve o virih in rabi energije. Kako konkretno pa to lahko koristi državljanom? Pravzaprav je res tako. Energetska pismenost je nekaj, kar je pomembno za vse nas. Da razumemo osnove o energiji, da se lahko o energiji pogovarjamo, da vemo, kako jo rabimo. Zato ni potrebno, da smo fiziki. Ni potrebno, da natančno razumemo vse procese, ki tečejo in je za njih potrebna energija. Tudi ni potrebno, da smo energetiki, da bi se ukvarjali s tem, kako prelagamo energijo iz enega toka na drug tok in usmerjamo te tokove proti našemu domu, recimo. Pomembno pa je, da smo pismeni, kot pravimo, tako kot pišemo tekste in znamo nekaj napisati, tako je pomembno, da smo pismeni tudi energetsko in da to znanje in te izkušnje, ki jih s tem dobimo, uporabimo za racionalno odločanje o rabi energije in s tem ne le prispevamo samo za svoje lastno rabo energije, ampak pravzaprav prispevamo k večji družbeni odgovornosti in skrbi za bodoče generacije.
Marko, najlepša hvala za tvoj čas in zanimiv pogovor. Lepa hvala tudi tebi.